No, evo, tako kot sem obljubil, jaz pa Filip Kržišnik bo zrihtala en full hood drag race, to se pravi Jaguar F-Pace proti Maserati v Levante. Filip, kjer avto bi ti? Lažjega. To je Maserati. Ok, spremem. Isto je Jaguar 300 kg lažji, ampak on tega ne ve. Še malo? Ne, dosti, pet malo nazaj. Jebem ga malo veš. Malo nazaj? Še malo nazaj? Ne preveč! Pet, eva. Avto ste pripravljeno, zato je mogoče čas, da še nekaj povem o številkah, če ste slučajno pozabili od včeri oziroma od prejšnjič, ki ste jih oba videli. Oba imata V6, presilno polnen, Jaguar razvije 300 konjev, teži, Maserati pa 275. Ok, jaz mislim, sem počas sredi. Filip nekaj blebeta. Počasen je, str, nima šans, on smo ni redi. Kaj se zdaj režiš, če vem, da si resen? Vem, da je nervozen, ker ga poznam, poznam ga, nismo zdaj v telovadnici, zdaj smo v avtomobilih. Ok, napetost narašča, zdaj lepo. 3, 4, zdaj! Škako, ono bo dalo gleda, se mi ne zdi, da imam avto 300 kg lažji. Ajde. Yes! Stari. Čestitam. Pa še ena informacija, ne. Zaradi česa je tvoja zmaga verjetno še malo slajša. Tvoj avto je 300 kg težji. Res? In to je bila najhujša drag race borba leta. Ker drugače sem jasno, ne, da se po cesti ne sme dirkat. Niti sam, še manj pa takole, ena na ena. Tako da pamet v roko, prav. Zaradi mene pa pejte na parkirišče pa avte porivite. Je ful zabavno, pa še dober workout je. Zdaj!